Otroci in morska biologinja na obali iščejo zelo majhne živali, kozice. Odrasle merijo 3 do 5 cm, medtem ko so mlade velike komaj 1 cm. Poznamo tako sladkovodne kot morske kozice. Prav te nabirajo tudi otroci, ki jih bodo kasneje uporabili za prigrizek. Vi skal lage mat av det. Men høres ikke litt herselig ut da med tanglopper? Jo, men vi skal jo steke dem da. Kozice pa niso edina užitna dobrota na obali. Pod skalami je tudi veliko zelenih alg. Te bodo popražili na olju, da bodo postale hrustljave kot čips. Morska biologinja Henriette veliko ve o morskem življenjskem okolju. Tu se skriva veliko morskih dobrot, ki jih lahko najdemo tudi ob obali. Vi kan spise massevis som vi ikke har begynt å spise enda. For eksempel de her tangloppene som vi har plukket nå. Det kan hende det blir tomt for både torsk og laks en gang også. Og så er det jo viktig å bruke de ressursene vi har. Po raziskovanju morske obale pa gredo otroci s svojim ulovom k kuharju. Skupaj pripravijo nenavadne morske poslastice. Det lukter veldig godt. Det var godt. Det er ganske sprøtt, og så blir det salt og tørt. In tudi na kozice niso pozabili. Den blir jammen meg oransje. Den blir oransje. Det der er jo gøy. Der er jo Det er litt sånn potetskrua eller sånn. Det er en sånn kombinasjon av reker og potetkurv.